Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v nocojšnjem soočenju kandidatov za župana oziroma županjo mestne občine Novo mesto. Z menoj v studiju so gospod Gregor Macedoni, sedanji župan in pa neodvisni kandidat. Dobar večer. Dobar večer. Gospa Alenka Muhič, kandidatka Zveze za Dolenjsko s podporo SMC in SD. Dobar večer. Dobar večer, drage občanke in cenjeni občani. In pa gospod Jože Kobe, kandidat gospodarsko aktivne stranke. Dobar večer. Dobar večer. Torej bomo začeli kar z skupnim vprašanjem za vse tri kandidate. Glede na to, da se kar dobro poznate med seboj, ker ste do nedavnega delali praktično pod isto streho, morda, če vsak od vas pove eno dobro lastnost za proti kandidate, ki odlikuje dobrega vodja oziroma župana. Lahko kar gospod Macedoni. Torej, mislim, da oba moja nekdanja sodelovka in sodelovec sta strokovna, imata znanja na področjih, kjer sta delala in ko so bile vprašanje o teh strokovnih stvareh, nisem nikoli imel dvoma ali ima zaupam ali ne. Gospa Muhič? Ja, tudi jaz moram reči, da sedanji župan zelo dobro sodeluje pri projektih, malo me moti ta njegova samovolja. Kar pa se tiče Jožeta, je pa tudi res strokoven na vseh področjih svojega dela. Gospod Kobe? Za župana lahko rečem enako, kot je zame, da je zelo visoko strokoven, priden, zauzet, ustrajen, tako da lahko po tem plati, lahko ga sam pohvalim. Za Lenko pa, kot bivšo sodelavko, lahko rečem, da je ravno tako zelo visoko strokovna in pridna delovka. Gospa Muhič, letos ste zapustili občinsko upravo. Kakšne so ambicije, zakaj želja priti nazaj kot županja? Zdaj na novi službi sem spoznala malo drugačne načine organizacije samega načina dela. To so zelo dobre prakse, ki se jih da uvesti tudi v mestno občino Novo mesto. Predvsem pa si želim približati občino občanom, to pomeni odpreti vrata vsem, tako prebivalcem, gospodarstvu, jih poslušati pri njihovih idejah in projektih. Gospod Kobe, za župana ste kandidirali tudi pred 4 leti, takrat je bila konkurenca sicer precej številčna še kot tokrat. Dobili ste slabih 15% glasov. Zakaj menite oziroma zakaj ocenjujete, da imate tokrat več možnosti? Prvič je manjša konkurenca, je že avtomatsko se bodo glasovi razdelili drugače. Zdaj o možnostih pa bodo seveda odločali volivci čez 14 dni. Gospod Macedoni, v vašem mandatu je začelo redno izhajati glasilo mestne občine Novo mesto. Prvo leto sta išle 2 številke, vsa naslednja 4. Tretja številka v letu je vedno išla meseca septembra, letos pa konec oktobra. Kako to komentirate? Torej, številke izhajajo tako, kot so planirane, predvsem z ciljem, da informiramo občane. Občani so zelo dobro sprejeli ta način informiranja in imamo zelo dobre odzive. Torej, pravite, da ga niste izkoristili v predvolilne namene? Torej, izhajajo številke tako, kot vsako leto. Okay. Pa zdaj pa gremo kar k prvi temi in sicer to je promet. Novo mesto, vemo, se duši v prometu, predvsem problematične so seveda jutranje in pa popoldanske konice. Vse je še huje bilo, ko je bila, oziroma zaradi zapore glavnega trga, pa tudi ko je bila zaprta Šmihelska cesta, se je to pokazalo. Obremenjene so vpadnice, predvsem pa je kaos na osi Metlika avtocesta. Zdaj najbrž si lahko vsi predstavljamo, kakšna bo slika, ko bo stekla obnova križišča v Žabji vasi. Gospod Kobe, vi imate veliko izkušenj z različnimi projekti, tudi na cestnem področju, ampak kako se boste pa lotili te zagate? Križišče v Žabji vasi zagotovo ne bo smelo v obnovo pred dokončanjem 3. razvojne osi, ker potem bo pa res totalni kaos, ki bo še mnogo večji, kot je sedaj. Se pravi, najprej 3. razvojna os, po izgradnji 3. razvojne osi pa pride na vrsto križišče v Žabji vasi. Gospod Macedoni, kakšna je vaša vizija ureditve prometa, da se ne bo dogajalo, da bo recimo nekdo, ki se vozi stopič v mesto, v službo, za to porabil 45 minut, ampak da bo prišel v normalnem času? Namreč tudi to se je zdaj v tem obdobju dogajalo.
Torej, mi v zadnjih 4 letih smo se lotili kar nekaj trdih orehov. To so stvari, ki jih čakamo 25, 20, 10 let. Med drugim je tudi mreža regionalnih cestnih povezav. Mi namreč v Novem mestu smo talci tega uspeha našega gospodarstva. Zato so seveda zelo pomembne obe uvozni trasi, ena bo na vzhodu in ena na zahodu. Ko boste obe zgrajeni za obema mostovama, seveda bo novomeški promet imel čisto drugačno sliko, plus povezovalna cesta na jugu, ki bo med Svetim Rokom in Poganci. To je pač neka končna slika. Zdaj, kar je naša naloga, je, da res pospešimo. Mi smo v zadnjih 4 letih kar nekaj korakov naredili. Na eni strani je projekt, ki ga vodi DARS, torej na vzhodu z mostom v Ločni, in na drugi strani je projekt na zahodu, kjer smo seveda skupaj z državo kar nekaj stvari v lanskem letu premaknili. Vlada odprla načrt razvojnih programov in tako se premika, smo tik pred začetkom projektiranja, razpisan bo arhitekturni natečaj za ta novi most v Srebrničah, tako da računam, da tudi, če drugo leto začnemo z gradno prvega mostu in tega prvega odseka do Revoza, da potem za nekje za pol leta do letom zamika prihaja tudi gradna te trase na zahodu. To bi pa že pomenilo, da lahko govorimo o neki normalni sliki v novomeškem prometu. Gospa Muhič, zaposleni ste na DARS-u, torej imate že nekaj tudi teh izkušenj. Tretja razvojna os je sicer pred realizacijo, ampak vsi poznamo sago, ki se je vlekla o avtocesti, zato smo nekako skeptični, da se bo ta projekt res zgodil tako hitro, še posebej, ker že nekaj časa tudi traja, odkar o njem govorimo. Kako boste kot županja v bistvu ukrepali, da se bo to zgodilo čim prej? Eno je sigurno, da spodbujamo državo, da se drži teh terminskih planov. Zdaj na lokalni ravni lahko pomagamo z odkupi zemljišč, z razgovori s civilnimi iniciativami, da ne zadržujejo in zavlačujejo pričetka same gradnje, tako da res največ lahko naredimo na samem obveščanju. Je pa res, da ta tretja razvojna os nudi velike potenciale tudi za lokalni promet, kolesarski promet, tako da tukaj mora občina imeti pripravljene projekte, da bo sočasno z izgradnjo državne ceste lahko tudi ona pristopila k gradnji teh dodatnih lokalnih povezav in kolesarskih stez. Hvala lepa. Ima morda kdo kakšno repliko? Torej, če replik ni, bomo kar nadaljevali s to temo, ki je na nek način povezana tudi z onesnaženjem, čeprav vemo, na onesnaženost vpliva več dejavnikov. Gospod Kobe, kako boste vi reševali ta problem onesnaženosti mesta? Če govorimo o prašnih delcih PM10, ni problem glavni v prometu, ampak se je izkazalo, da je problem v malih koriščih. Občina je že v tem mandatu pristopila skupaj z državo k pripravi aktov o zaščiti zraka in v teh aktih, izvedbenih aktih, so tudi ukrepi, s katerimi naj bi zmanjšali to onesnaženost. Eden od glavnih ukrepov, ki bo po mojem mnenju prinesel rezultate, je zamenjava starih kurilnih naprav z plinskimi na območjih, kjer je napeljan plin, to pa je praktično po celem območju Novega mesta. Subvencija za občane, naše občane je 2000 evrov. Tako da to je zelo pozitiven ukrep. Tudi v podeželju imajo možnost za velike subvencije, če da na lesno biomaso oziroma zamenjavo kotlov na lesno biomaso. Kar se tiče prometa, pa seveda treba spodbujati trajnostne oblike prometa, se pravi peš, hoja, kolesarjenje, predvsem pa povečati vlogo mestnega potniškega prometa, ki bi seveda razbremenil promet za avtomobili. Gospod Macedoni, gospod Kobe omenja mestni potniški promet. Vi ste ga pravzaprav na nek način oklestili na račun prihrankov, pa se vam ne zdi to nasprotni učinek, glede na to, kaj bi lahko to tukaj dosegli, glede onesnaženosti zraka. Se pravi, več bi sicer plačali, ampak zrak bi pa verjetno bil čistejši, če bi se občani navadili na ta potniški promet bolj. Torej, moramo imeti v mislih, da je trajnostna mobilnost predvsem, če jo nekdo uporablja. Mi smo ukinili predvsem linije, ki so bile prazne, to pa ni trajnostno, ne, če vozi velik avtobus in dodatno obremenjuje naš prometne zagate.
Zato smo seveda optimirali mestni potniški promet na tiste termine, kjer je dovolj potnikov, ker je to samo to trajnostna oblika mobilnosti. Seveda pa razmišljamo predvsem na področju javnega potniškega prometa o nekih alternativnih oblikah. Mi smo v letošnjem letu tudi uvedli prevoz za starejše, torej tako imenovani Rudi. In ta oblika res daje rezultate, zato razmišljamo tudi o neki novi obliki dinamičnega javnega potniškega prometa, kjer bi z manjšimi vozili in takrat, ko so potrebe, lahko občane po celotni občini tudi prevažali oziroma jim ponudili to storitev. Jaz verjamem, da seveda na ta način se res lahko trajnostno obnašamo, posebej, če bi to delali z električnimi avtomobili, kot je tudi Rudi. Ne? Rudi je električni avto in zdaj bomo dodali en ali dva avtomobila zraven. Verjamem, da so to pravilni ukrepi, ki nekako združujejo logiko, da Novo mesto ni tako veliko mesto, kot so recimo v Sloveniji Ljubljana ali pa poznamo po Evropi mesta nad 100 tisoč prebivalcev. Mi moramo pristopiti z inovativnimi oblikami rešitev in to tudi iščemo mi v Novo mesto. Gospa Muhič, kako pa ljudi, pravzaprav zelo občane, prepričati, da bodo uporabljali okolju prijaznejše vire? To ni tako lahka naloga? Ne, to res ni lahka naloga. Sigurno je najprej treba zagotoviti ustrezno infrastrukturo, torej povečevati površine za varno kolesarjenje izven cestne infrastrukture, povečevati več prehodov čez reko Krko, spodbujati in osveščati, da bi vsaj sami prebivalci centra Novega mesta se odpravljal na pot peš ali s kolesom. Ne? To res lahko zagotovimo z nekim spodbujanjem, ozaveščenostjo in s takimi bolj mehkimi ukrepi. Se to lahko hitro zgodi? Lahko se hitro zgodi. Sigurno je pa treba razbremeniti cestni promet, ne, na način, kot smo že prej govorili, da se tranzitni promet umakne iz samega centra mesta. Tako bojo tudi te linije potniškega prometa, javnih avtobusov, imela večjo dostopnost in večjo možnost frekvence, ker zdaj tudi oni stojijo v teh zamaških prometnih. Hvala lepa. Morda zdaj kakšna replika? Ne, še torej lahko gremo kar na naslednjo temo. Naslednja tema je tudi pereča odpadki in pa Cero, Dolenjske in Bele krajine. Gospod Macedoni, v Gasovem očitajo, da se je cena odvoza, obdelave in odlaganja odpadkov v vašem mandatu precej povišala, hkrati pa so proti ustanovitvi Cero DBK, ki ga pa vi podpirate. Zakaj novo podjetje, zakaj te dejavnosti ne bi moglo upravljati kakšno od obstoječih? Torej, dejstvo je, da so šle cene obdelave in odlaganja odpadkov gor, to v zadnjih dveh letih po celi Sloveniji. Zato, ker se je uveljavila nova direktiva v Evropski uniji, namreč, da odlagamo lahko res samo še stabilizirane odpadke. In zato seveda smo vsi v Sloveniji dobili nove obveznosti iz tega naslova. Jaz sem pa vesel, da v Novem mestu so te seveda, ta dvig je bil nižji kot v povprečju v Sloveniji in to je tisto, kar je pomembno. Pomembno je, da naši občani v povprečju plačujejo manj kot seveda v povprečju drugi občani in prebivalci v Sloveniji. Zdaj, glede novega podjetja, Cero DBK, to je še vedno projekt 10 občin. Mi vemo, da smo prekinili projekt za več kot 30 milijonov, zdaj pa seveda nadaljujemo s projektom, ki bo enake učinke dosegel pri 6 do 7 milijonih. To je, mislim, da je zelo pomembno za nas, da imamo lastno infrastrukturo, ker samo tako bomo to dolgoročno lahko sami obvladovali ceno obdelave in odlaganje odpadkov. In verjamem, da je to ta projekt, ki ga moramo v naslednjih letih realizirati. Jaz sem vesel, da trenutno smo že zelo blizu tega, da bomo dobili tudi financiranje, ki ne obremenilo občinske proračune. In seveda, če pogledamo, kako bojo bremenile amortizacije v projektih, kot so bili recimo v Ljubljani in druge občane teh mest, bomo v Novem mestu na veliko boljšem. Gospa Muhič, vemo, da so sicer odpadki res velik denar, ampak župan mora delovati v dobrobit občanov. Kaj boste vi ukrenili na tem področju? Lahko obljubite, da se cena ne bo še povišala? Kako gledate na to problematiko? Jaz se bojim karkoli obljubljati na tem področju. Dejstvo je, da smo imeli veliko možnost z zaključkom projekta Cero 2, da bi s tem lahko obvladovali našo ceno
Tako da se s prekinitvijo te pogodbe žal nisem strinjala, strokovno govorim. Zdaj, kaj naprej? Ne? Dejstvo je, da kapacitete v Sloveniji so. MBO-ji so zgrajeni, tako da zaenkrat smo prepuščeni tržni vrednosti obdelave odpadkov. Menim pa, da vkolikor bi imeli res zgrajen svoj MBO, bi na ta način lahko bolj stabilizirali ceno za naše odpadke. Tako da bi se zavzemala za izgradnjo manjšega MBO-ja. Me pa vseeno skrbi, da to ne bo samo vrednost izgradnje, ampak bodo posledice tudi že raznih tožb, ki bojo obremenile ta projekt oziroma samo vrednost. Gospod Kobe, zakaj v GAS-u pravzaprav menite, da torej novo podjetje ni potrebno, da bi se to dalo narediti v okviru kakšnega od obstoječih podjetij, omenjate komunalo? No, najprej, jaz nisem član GAS-a, tako da bom govoril v svojem imenu. Osebno pa menim, da je novo podjetje nepotrebno, ker imamo trenutno že ustanovljeno javno podjetje CEROT d.o. Posebno menim, da je nepotrebno zato, ker ima tudi občina kapacitete, ki bi lahko vodila projekt, ker CEROT DBK je bil prvenstveno namenjen, oziroma saj obrazložitvi bilo tako podarjeno, namenjen inženiringu oziroma gradnji novega centra za odpadki. Se pravi, imamo obstoječe kapacitete, tako na obstoječem podjetju CEROT d.o. kot v občinski upravi voditi tak zahtevni projekt pa zagotovo ni šala in menim, da bi morala to voditi občina v okviru svojih investicijskih služb. Torej ste na občini imate vere, ki lahko to... Ja. V redu, hvala lepa. Aha, jaz bi vseeno repliko dala na izjavo gospoda Macedonija, ko govori o 30-milijonskem projektu. Ta projekt, sam davek tega projekta ne bi bremenil proračuna mestne občine, tako da govorimo o 25-milijonskem projektu, s tem, da smo imeli že odločbo za sofinanciranje v višini 21 milijonov. To pomeni, da bi bil sam strošek občin za ta projekt 4 milijone 800. Gospod Macedoni? Torej, najprej bi repliciral glede ustanovitve novega podjetja. Jaz sem vesel, da v regiji znamo sodelovati, da znamo iskati skupne razvojne cilje. Moramo vedeti, da je družbeniška sestava tako komunale kot CEROT različna od interesa teh desetih občin. Vemo, da tukaj govorimo o sedmih dolenskih in treh belokranjskih občinah in ta sestava ni enaka, ne sestavi v komunali in ne sestavi v CEROT-u. In to podjetje je sedaj že ustanovljeno. Če pa smem samo še odgovoriti gospe Muhičevi. Torej, februarja leta 2015 ni nihče želel garantirati pisno, da bo lahko počrpanih teh 21. In če teh 21 milijonov, ki bi mogli potem zgraditi projekt, ki je bil planiran za 2-3 leta, v 6 mesecih, ne bi počrpali, bi prišlo do bankrota občine. Tako da to je zavajanje. To ni res, ne? Žal moram. Terminski plan izvajalcev je kazal, da se da to narediti v 10 mesecih. Tako da so bile možnosti, da se ta sredstva počrpajo tudi z ukrepi SVRK-ja, ki je zagotavljal 100% črpanje do konca leta 2015. Tako da bi bilo možno to zrealizirati v tem letu. Gospod Macedoni. Torej, bilo je podano vprašanje pisno, tako izvajalcu, konzorciju podjetij Elektro-Riko, in podano je bilo tudi vprašanje državi, Ministrstvo za okolje in prostor in oba sta negativno odgovorila glede garancije, da je možno počrpati sredstva. Hvala lepa. To temo smo zdaj zaključili. Naslednja tema je turizem. V Novem mestu si na nek način vsi želimo, da bi čim več turistov prišlo, da bi tudi ta vir lahko izkoristili, se pravi, sem sodijo različna področja. Vsi trije v svojih programih omenjate nadaljevanje gradnje kolesarskih povezav, ki so sicer prvenstveno namenjene občanov, ampak delno tudi za turizem, arheološki park. Gospa Muhič,
Čemu boste vi dajali prednost pri razvoju turizma? Zakaj arheološki park Sitola pravzaprav v spredje prihaja šele v tem mandatu? Vsi ti projekti, ne, mi smo že imeli finančno konstrukcijo, ne, kaj pomeni nadaljevati s tem projektom, tako da ta projekt bo realen, vkolikor se bojo pridobila določena evropska sredstva, siguren pa bi moral biti ena od prioritet. Drugače pa samo Novo mesto ima res zelo veliko naravnih in tudi drugih možnosti za razvoj turizma, tako športnega, gospodarskega, in je potrebno spodbujati vse te različne vrste turizma. Kako? Z spodbujanjem in sofinanciranjem različnih dogodkov, mogoče večjim urejanjem teh povezi, teh poti. Zelo aktualen je recimo gorski turizem, zdaj po Gorjancih. Tudi so bili že eni projekti v preteklosti, da se za same Gorjance zagotovi določena infrastruktura parkirišča, ki bi omogočala mogoče tudi večjim avtobusom in skupinam možnost uporabe oziroma hoje po Gorjancih. Tudi z označevanjem določenih poti, se vemo, da imajo Gorjanci tudi preko Trdine zelo močno in pestro zgodovino. Gospod Kobe, razvoj turizma ob in na Krki je na neko pokazal, da velja tudi v tej smeri še razmišljati, kaj Novemu mestu pravzaprav na tem turističnem področju še manjka, kaj bi vi še spodbujali? Zdaj, na sami reki Krki je zagotovo treba povečati število vstopnih mest in seveda zagotoviti infrastrukturo, da je lahko turisti uporabljajo. Ključno, kar pa menim, da občina premalo naredi, je pa seveda promocija. Nasplošno promocija v turizmu, ker ne vem, za neki dogodek v malo večji ali pa drugi občini pride truma ljudi in obiskovalcev v Novo mesto, pa se zgodi, da recimo so prireditve neobiskane. Delno je verjetno krivo tudi pač nekako struktura naših občanov, ampak kljub temu menim, da predvsem promocija. Gospod Macedoni, vi omenjate tudi med drugim industrijski turizem, se pravi povezavi s temi velikimi podjetji, ki jih Novo mesto ima, ampak a se tu lahko Novo mesto postavi ob bok večjim mestom, kot so recimo München, Stuttgart, Maranello? No, tudi Slovenija ne mora na enak način se predstavljati kot Nemčija. Torej moramo iskati v tej svoji velikosti tudi nek svoj primeren izraz. Dejstvo je, da naša podjetja imajo vsebino. To ne gre zdaj za vse, da bojo ta podjetja se ukvarjala s turizmom, ampak seveda izpostavljamo vsebino, ki je zelo zanimiva, zanimiva za obiskovalce, za turiste. Vemo, da je danes neka industrija, neka tehnologija lahko tudi za več ur lahko zaposli obiskovalca. Vsi, ki so se že ogledali proizvodno v Revozu, bojo to potrdili. Verjamem, da je 10 tisoč lastnikov Adrinih produktov po Evropi tistih, ki bi lahko enkrat prišli v rojstni kraj. Tudi ogledi v tovarni Krka so zelo obiskani in to je nek temelj, ki ga Novo mesto ima. Pogosto v Sloveniji v turizmu govorimo o lepi naravi, dobri kulinariki, ampak to imajo posod po Sloveniji. Tako razvitega gospodarstva in industrije pa seveda nimajo. In tukaj moramo iskati neko svojo prednost v tej naši trenutni uspešni situaciji. Hvala lepa. Kakšna replika morda? Ne, turizem. Torej, potem pa pojdimo naprej. Glavni trg je tisti eden najbolj, kako ne rečem, omenjenih v zadnjem obdobju. Novomeško mestno jedro torej dobiva novo podobo, a urejeno, prenovljeno mesto še ne zagotavlja utripa mesta. Stene in kamni so zgolj točeni ljudi. Če si priznate ali pa ne, glavni trg je v tem času še bolj zamrl. Vaša pa naloga pa bo, da ga znova oživite. Torej, gospod Kabe, kako boste prepričali ponudnike, tiste, ki že so, da ostanejo, in nove, da pridejo v mesto? Kakšne vsebine pravzaprav glavni trg sploh potrebuje, da bo v njem res živahen utrip, kot je to v recimo drugih mestih? Najprej, seveda, ti, ki so že v Novem mestu, bo jim potrebno zagotoviti ustrezne spodbude, da bodo ostali.
tako pri sami dejavnosti, kot tudi pri obnovi, recimo, pročeli fasad in tudi samih objektov. Glavni trg je namreč v celoti pod zaščito kulturne dediščine in seveda so tukaj posebni pogoji, se pravi spodbudo v tej smeri. Spodbudo seveda tudi stanovalcem, ki so v mestnem jedru, ravno tako z ustreznimi finančnimi spodbudami, ker samo finančne spodbude lahko prinesijo. Pripeljati v mesto čim več novih vsebin, ki bodo zanimive za vse starostne strukture, ne vem, trgovine, lokale primerne in tako naprej. In seveda organizirati na samem glavnem trgu, ko bo zaključen, čim več dogodkov, ki pritegnejo občane oziroma obiskovalce. Naj bodo to kulinarične, kulturne, športne in druge dogodke. Gospod Macedoni, vi ste se spopadli s to prenovo, ki se vleče in prebivalci, moramo priznati, so potrpežljivi, prav tako ponudniki, ki tam še so. Kako boste mesto, da rečemo, vrnili življenje? Kajti ne moramo reči, oziroma vdahnili, kajti tudi pred obnovo se ne moramo ravno reči, da je živelo na polno. Kako torej vdahniti to življenje mestu? Torej, jaz sem vesel, da danes po 4 letih lahko govorimo o oživitvi glavnega trga, ker prenova je praktično skoraj za nami. Mi vemo, da smo prej 20 let govorili o tej prenovi, pa se ni zgodila, zato je zdaj to velik in pomemben korak, ki bo že sam po sebi pomenil kar velik potencial za to oživitev. Smo pa na občini že v letih pred prenovo kar nekaj korakov naredili. Mi smo tudi spodbudili povezovanje ponudnikov v mestnem jedru, zato da so ustanovili zavod Gremo v mesto. Poznate dogodke, ki smo jih podpirali, kot so noči nakupov in druge prireditve, ki so se dogajali. Mislim, da je bilo v letih 2015 in 2016 tam do 3-4 več prireditev kot v preteklih letih. In vse to seveda je pomenilo neko novo oživljanje in neka vizija, kako želimo tudi v mestnem jedru po prenovi delovati. Kar se občina v zadnjih mestih najbolj intenzivno ukvarja, je seveda tudi prenova starih hiš s kvalitetnimi stanovanji v mestnem jedru, torej mladi prebivalci, novi prebivalci, predvsem mlade družine si želimo, bojo prav gotovo vdahnili tudi nek pečat mestnemu jedru. Mi smo tudi naredili že razpis tako za nove podjetnike, ki bi prišli v mestno jedro in imamo že nekaj teh podpor, ki so aktivne. Vesel sem pa to, predvsem, da prihajajo investitorji. Mi imamo zdaj že investitorje za drugi hotel, imamo nekaj novih drugih investitorjev in vse to seveda pomeni pravo pot v oživljeno mestno jedro. Hvala lepa. Gospa Muhič, kakšen pa je vaš načrt? Kako vdahniti življenje mestu? Kako, da bo nastal ta vrvež, ki ga recimo poznamo, morda najbolj iz Ljubljane? Zdaj, oba moje predhodnika sta že kar nekaj teh ukrepov nanizala. Tudi jaz se bi zauzemala za nadaljevanje mogoče teh investicijskih projektov, ki jih ona dva nista omenila, s katerimi bi se povečala tudi mogoče gostinska ponudba, mesto bi začelo uporabljati mladi in vsi drugi. To so ti infrastrukturni projekti tako v Narodni dom, tržnico, tudi naprej prenova Rozmanove ceste. Je pa potrebno sigurno tudi investicija za zagotavljanje zadostnih parkirnih mest, ker vidim možnost parkirne hiše Kapitel. Je res, da mesto smo ljudje, to pomeni tako spodbojati naseljevanje prebivalstva, pridobivati oziroma nuditi ponudbo, da bo čez dan zapolnjeno in tudi zvečer na raznih prireditvah. Hvala lepa. Če ni replik, lahko nadaljujemo. Torej, del oživljanja tega mestnega jedra je tudi gradnja oziroma stanovanja, kot ste na nek način vsi omenjali, prav tako vsi trije v programih na nek način pozornost namenjate pomoči mladim družinam pri reševanju prvih stanovanjskih težav in pa seveda tudi starejšim. Gospod Macedoni, vi obljubljate zagotovitev stanovanj za mlade in starejše. Kako? Kako jim boste pomagali? Ker vemo, da socialni položaj pa ravno ni najbolj bleščeč, torej bodo rabili te spodbude. Torej, omenil sem že nova stanovanja na glavnem trgu. Te bi predvsem namenili mladim družinam. To bomo seveda naredili s kombinacijo tržne najemnine in subvencij.
Namreč vemo, da lahko občina pristopi za lastnimi najemniškimi stanovanji samo na način, da jih oddaja kot socialna ali kot tržna stanovanja. Zato treba tudi ugotoviti nek nov ukrep. Ampak kar je bistveno je, da v Novem mestu seveda imamo veliko večje povpraševanje tako po nakupu stanovanj kot najemu stanovanj, kot je seveda ponudba trenutno. In zato treba zelo široko pristopiti k stanovanjski politiki. Tukaj seveda govorimo o tem, da bomo zagotovili komunalno opremljena zemljišča, da bomo sodelovali za investitorji. Jaz sem vesel, da smo v zadnjem mestu dosegali tudi dogovor za stanovanjskim skladom Republike Slovenije, da prihaja z novimi investicijami v Novo mesto. In seveda druga najpomembnejša točka vsebinsko pa seveda so stanovanja za starejše. Mi vemo, da oskrbovana stanovanja so tista, ki bojo omogočale tudi dolgotrajno bivanje na domu in to je tisto, kar sledimo pri politiki na področju starejših, torej da bojo res lahko v domačem okolju čim dlje in čim kvalitetneje živeli. Hvala lepa. Gospa Muhič, tudi vi boste, kot trdite, uvedli subvencije za mlade družine in gradili oskrbovana stanovanja za starejše. Kako konkretno se boste lotili tega področja in kje bodo ta stanovanja? Ta stanovanja sigurno morajo biti nekje, ker je zadostna infrastruktura, predvsem za starejše, da imajo blizu zdravstveni dom, možnost rekreacije in tako naprej, tako da sigurno ne nekje v enem odročnem kraju, ampak nekje v bližini centra mesta. Zdaj, kar se tiče stanovanj za mladih, jaz mislim, da sam center mesta ni toliko primeren, kot bi bilo mogoče nekje ob Krki, kjer imajo možnost prihajanja za otroki, kjer lahko ti kot starš spuštiš otroka ven, ne pa da paziš, ali ti ga bo kdorkoli ukradil ali pa celo povozil, čeprav nimamo teh razmer. No? Tako da siguren nekje, ker je zadosti te infrastrukture, da se lahko igrajo in da se prosto gibljajo v naravi. Hvala lepa. Gospod Kobe, tudi vi izpostavljate gradnjo novih stanovanj za mlade, za starejše. Kako hitro bi se to pod vašim vodstvom lahko zgodilo? Torej, kako hitro bi se ta gradnja začela? Kdaj bi se lahko uselili prvi prebivalci? No, proces gradnje oziroma obnove stanovanja na glavnem trgu se je že začel in ga bo zagotovo potrebno nadaljevati. Zdaj, teh stanovanj, če sem prav prebral, je nekje med 15 in 17, je pa zagotovo premalo za zagotovitev velikih potreb po stanovanjih. Zdaj, seveda, priprava oziroma gradnja stanovanja mora biti predhodno usklajena s prostorskimi akti in seveda zagotoviti ustrezne tehnične dokumentacije in tudi investitorjev. Tako da menim, da bi nekako v tem mandatu se dalo priti do teh stanovanj. Zdaj, če bi bila ta stanovanja na obrobju mesta, recimo Mrzla dolina ali tam nekje, kjer se že ta gradnja izvaja ali pa recimo Podbreznik, pa bi bila tudi zagotovo cenejša kot so ta na glavnem trgu, ker glavni trg, kot sem že v eni prejšnji temi omenil, je pač podvržen kulturno-varstvenim smernicam in bo gradnja bistveno dražja kot pa recimo gradnja, ko gre samo za stanovanje oziroma blokovska naselja. Ko ste že omenili Podbreznik, morda vprašanje za vse tri. Takrat, ko se je govorilo o začetku gradnje te stanovanjske cone, je bilo obljubljeno tako vrtec kot trgovina, vse to. Danes pa tega tam ni, čeprav vse nadaljuje na nek način gradnja. Kako boste poskrbeli, da tudi tam zaživi nekako območje kot nek del mesta in ne samo nek stranski, ne vem, zdaj res so tisti prebivalci tam kar oddaljeni od mesta in nimajo trgovine blizu, nimajo vrtca blizu. Torej, v Podbrezniku trenutno še poteka stečajni postopek. Pred kratkim je bila druga dražba in zdaj sem bil tudi na vezi za stečajnim upraviteljem. Lahko bo šli v neposredna pogajanja, tako da jaz verjamem, da se bo tam lastniška struktura v 3-4 mesecih spremenila. To pa pomeni tudi investicijski zagon. Dejstvo je, da to območje dobiva za novo brvjo v Irči vas in za zahodno povezovalno cesto prav drugačno podobo. Hkrati je tukaj bližina novega olimpijskega vadbenega centra. To bo vse pomenilo nekakšno oživitev tega področja, tako da jaz verjamem, da bo tudi ta podporna infrastruktura storitvena se tam razvijala.
Zdaj, glede samega vrtca je bilo treba, bom rekel, dokaj na hitro najdeti rešitev in takrat je bila tudi v analizi lokacija v Podbrezniku, ki pa ni bila še pripravljena. Zdaj, sami investitorji so planirali, da bi bil ta vrtec tudi nekje v pritličju ene od več stanovanjskih hiš, kar je še vedno možno. Je pa tako, da seveda tudi lokacija v Bršljinu, kvaliteten vrtec v bližini osnovne šole pomeni zelo dobre danosti, ko bojo seveda tudi prometne povezave do konca zgrajene. Verjamem, da je to območje zelo aktualno, tako za bivanje kot za koga drugega. Gospa Muhič? Lokacija je res primerna za nadaljno gradnjo, tudi omogočajo sam prostorski akt. Kot je že gospod Macedoni rekel, tudi sama Brv bo neko dostopnost prinesla in tudi izgradnja zahodne obvoznice. S tem bo območje res navezano zelo hitro na avtocesto in tako naprej, tako da bo omogočala nadaljni razvoj in tudi bo bolj interesantna mogoče za nadaljne graditelje. Se pravi, boste to podpirali? Bom podpirala, gotovo. Gospod Kube? Ja, da pritegneš investitorje, predvsem s trgovinami in ostalimi storitvami, je potrebna neka kritična masa uporabnikov in seveda z širitvijo stanovanjskega naselja bi se to zgodilo in zagotovo bi tudi samo po sebi postalo umevno, da tam nastane nek nakupovalni center in podobne zadeve. Se bi to lahko zgodilo hitro, kajti vemo, da nekateri prebivalci tam že kar nekaj časa so in čakajo na to? Zdaj, en od problemov je to, kar je že omenil gospod Macedoni, se pravi lastniško, drugače pa, ko je zadeva urejena, je pa stvar gradnje nekega trgovskega centra nekaj mesecev oziroma recimo eno leto. Hvala lepa. Morda kakšna replika, če ne, lahko nadaljujemo z naslednjo temo, ki je povezana s podeželjem, s krajevnimi skupnostmi. Gospa Muhič, vi obljubljate večjo avtonomijo krajevnim skupnostim, tudi poseben oddelek na občini bi ustanovili za ta namen. Kaj konkretno bi imele krajevne skupnosti od tega? Kaj več bi se tam lahko dogajalo? Zdaj moram reči, da smo pred časom izvedli en tak razgovor širši s krajevnimi skupnostmi, tako mestnimi kot nemestnimi. Vsi so pogrešali nek direkten kontakt oziroma večje število zaposlenih na mestni občini, ki bi jim pomagala pri projektih, pri programih. Ta sama avtonomnost pa bi pomenila, da bi lahko sodelovali pri pripravi proračuna, ker bi se njihovi programi in projekti plasirali nekako v proračun in bi potem se to tudi izvajalo. To zadevo so zelo pogrešali. Je pa res tudi to, da v preteklem mandatu je bilo omogočeno, da same izvajajo določene programe s sofinanciranjem, se je pa kar pozabilo gradnja infrastrukture, ker veliko naselij, predvsem v podeželjih, še nima zagotovljene zadostne pitne vode in tudi ne zgrajenih kanalizacijskih sistemov. Gospod Kobe, tudi vi obljubljate večjo vlogo in pristojnost krajevnim skupnostim. O kakšni spremembi tukaj govorimo? Torej, je to ključ do hitrejšega razvoja? No, predvsem bi bila moja pomoč oziroma razvoj v tem, da seveda bi zagotovil še več sredstev za te male programe po krajevnih skupnostih, kot je bilo do sedaj, ker se je izkazalo, da sistem, ko je bil nekako v preteklosti, pa tudi v tem mandatu, da je pravi. Se pravi, spodbuditi skozi sofinanciranje krajevne skupnosti, ki pritegnajo k projektom tudi same občane. Imamo primere, ko so recimo za kar lepe odseke cest in ostale infrastrukture zbrali občani sami in prispevali kot lastni delež pri neko prijavi na razpise. Prav, ključno so seveda sredstva. Zdaj, kar se tiče ostale avtonomije, seveda tle zakon določa, kaj je pristojnost in naloga krajevne skupnosti. Bi jih pa seveda upošteval predvsem v tem delu pri načrtovanju oziroma pripravi proračuna, da se čim bolj upoštevajo njihove želje. Gospod Macedoni, v vašem mandatu ste uvedli razpis, na katerega so krajevne skupnosti sicer lahko prijavile svoje določene projekte.
Ključna težava je bila pa velikokrat ta, da niso imele denarja za lastno soodeležbo, ki je bila pa nujna. Kako se boste s krajevnimi skupnostmi pogovarjali, če boste znova izvoljeni za župana? Torej, jaz sem vesel, da smo v tem mandatu res ponovno oživeli krajevne skupnosti. To dokazuje na koncu znam teh projektov, ki je izveden. Seveda smo naredili sistem tako, da je vsaka krajevna skupnost imela nek lastni delež, ki ga je potem sama določila, zakaj bi ga namenila. S tem se mi nismo vtikali v neke vsebine, ki so prednostne na lokalnem nivoju. In seveda na ta način smo dali tudi to avtonomijo krajevnim skupnostim, povečali njihov pomen. Zdaj, ko sprašujete, zakaj so ta sredstva bila v taki višini, mi smo, bom rekel, v tem mandatu vsaj potrojili vrednost sredstev, ki so bila namenjena nekaj krajevnim skupnostim, delno z dvigom osnovnih sredstev, ki so jih prejemali za redno delovanje in delno z temi dodatnimi razpisi. Gre pa za to, da imamo 23 krajevnih skupnosti. Ko vi se štejete vse te zneske, tudi če gre za 20 tisoč, krat 23, je to skoraj pol milijona evrov. In potem, ko to podvojiš, dobiš milijon. Torej, to niso majhni zneski tudi na nivoju občine. In tudi občina je tako mora pristopati. Mi imamo recimo želja za 50 proračunov. Ne? Treba pa seveda jih spraviti v en konkreten proračun. In tako se seveda trenutno tudi po krajevni skupnosti ta proces odvija. Ne morejo vse v enem mandatu narediti. Ne. Kot sem povedal, ogromno stvari čaka 10, 15, 20 let. V teh 4 letih se je pa začelo. In to je, mislim, da je glavno sporočilo in s tem bomo tudi nadaljevali. Hvala lepa. Morda replika? Ja, jaz bi vseeno tukaj povedala, ne, da v razgovorih s krajevnimi skupnostmi so omenile, da jim je zmanjkalo tega denarja, ki so ga prispevale kot lastni delež. Tako da bo treba tukaj narediti določene ukrepe in jim zagotoviti ta sredstva nazaj. Torej, morda bi smo rekel, da teh sredstev ne vem, kaj bi jim vrnili, ne, ker jih nimajo. Govorimo po omejenih sredstvih. Še enkrat, tudi za proračun mestne občine imamo želja in potreb za 50 proračunov. Torej, kako to spraviti v en proračun? Vedno mora biti neka omejitev in potem se določi prioritete. To je smisel tudi vodenja občine. Se strinjam s tem. Nisem govorila, da ne bojo prioritete, ampak da same krajevne skupnosti nimajo več zagotovljenih sredstev, da bi lahko na tak način sofinancirale projekte in da bo tukaj potrebno določene ukrepe pač uvesti. Hvala lepa. Naslednja tema, ki se bomo dotaknili, je športna infrastruktura. Gospa Muhič, vi obljubljate pravzaprav mestni stadion, mestno športno dvorano, mestni bazen, vse to v Portovalu. Kako to zagotoviti, glede na to, da vemo, da proračun pa je kar zelo, zelo omejen? Zdaj, že pred leti je bil Portoval kot lokacija nekako potrjen kot športno-rekreacijski park. Jaz mislim, začelo se je že z izvajanjem neke infrastrukture in da je treba tudi s tem nadaljevati. Mi smo že imeli gradbeno dovoljenje za vzhodno tribuno, znotraj katere je tudi bazen, znotraj katere je tudi športna dvorana, ki bi znala razbremeniti tudi dvorano Marof in pa še manjša dvorana za druge vadbene površine. Najhitrejše, da bi prišli do bazena, je, da obudimo to gradbeno dovoljenje. Ta lokacija samega Portovala je zelo dostopna vsem, tako šolam in vrtcem, ki izvajajo te plavalne tečaje, kot rekreativnim športnikom in drugim. Tudi so zagotovljena določena parkirna mesta in javni potniški promet zaradi te same dostopnosti. Mislim pa, da na dolgi rok si mestna občina kot neko regijsko središče zasluži tudi večnamensko dvorano Portoval. Zdaj, kdaj bo do tega prišlo, sigurno, ko bo mogoče najti kakšnega investitorja, ki bi pomagal pri realizaciji tega projekta. Gospod Kobe, vedno znova se nekako izkaže, da Novo mesto je športno mesto. Kaj pa vi ospredje postavljate? Torej, kaj Novo mesto na področju športne infrastrukture, seveda z okolico, ne govorimo samo o Novem mestu, kot o Novo mesto potrebuje. Kaj bi vi, čemu bi vi dajali prednost? Samo Novo mesto zagotovo potrebuje še eno športno dvorano, ker to kažejo vsakodnevne uporabe teh dvoran. Dvorano uporabijo mnogi klubi in društva. Sprav zagotovo še ena dvorana.
ki bi jo ravno tako lociral v športnem centru Portoval iz več razlogov, ker je tukaj seveda že nekaj narejenega, je neka osnovna dokumentacija sprejeta, so pridobljena zemljišča, hkrati pa so tudi določene druge naravne danosti v tem območju, se pravi Portoval, park Portoval in ostalo. Se pravi, bi posvetil temo, nujno pa seveda novo mesto potrebuje tudi plavalni bazen. Zdaj, glede na vse potrebe, ki jih ima proračun, pa bodo verjetno te športne investicije prišle na vrsto le ob izdatnem pridobivanju nekih tujih sredstv za te namene. Gospod Macedoni, oba protikandidata omenjata bazen v Portovalu. Vi govorite o bazenu v Češči vasi. Zakaj tam širiti to ponudbo? Torej, se zdi, da je morda tudi odmaknjena od središča, do kjer bi lahko več občanov imelo dostop. Torej, mi smo v tem mandatu kar nekaj korakov za izgradnje novega bazena naredili. Naredili smo geotermalno študijo po celotni občini, da smo res ugotovili, kakšne bi bile tudi morebitne danosti, da bi imeli neposredno geotermalno energijo, tako za seveda plavalno vodo, kot za ogrevanje samega objekta. Na žalost seveda tega potencijala na primernih lokacijah nimamo. Na KNAR smo seveda naredili tudi študijo štirih možnih lokacij po trenutnih prostorskih aktih, kjer smo več kriterijev probali primerjati. No in ta študija je pač predlagala lokacijo v Češči vasi. Gre zdaj za to, da je to tudi obravnaval in sprejel občinski svet, torej imamo neko demokratičen postopek, po katerem smo določili prioritete. Mi moramo vedeti, da seveda neki postopki in nek način delovanja mora biti. Da, če si bo vsak samo želje zamislil in kar bi si nekdo zaželel, tudi z mano se ni občina končala in spoštujem vse, kar je bilo prej sprejetega. Ne? In s tem tudi seveda mislim, da moramo nadaljevati po neki poti. Zdaj, če naštejem glavne argumente za Češčo vas, seveda Češčo vas kot lokacija bo dobila popolnoma drugo dimenzijo, kot smo že prej govorili, za zgrajeno zahodno povezovalno cesto, za brvjo v Irči vasi. Predvsem pa gre za seveda tudi sinergijo z novim olimpijskim vadbenim centrom in s potencialom turizma na tej lokaciji. Morda, ja, jaz bi vseeno dala repliko. Jaz sem to študijo pogledala in moram reči, da za mene je pomankljiva, ker ta projekt bazena pod vzhodno tribuno sploh ni bil obravnavan v tej študiji. Tako da imam pomislek, ali bi bili mogoče rezultati študije drugačni, kot so zdaj. Lahko še replika. Mogoče samo toliko, da dodam, kar prej mi je zmanjkalo časa. Torej, lokacija v Češči vasi ima tudi energetski potencial, namreč trenutno že poteka idejna faza projekta, da se izkoristi odvečno toploto tovarne URSA. Torej, tam bi lahko toplovod tako za stanovanske potrebe, za gospodarstvo, ne, vemo, da je Adria v bližini, seveda za ta športni kompleks v Podbrezniku in verjamem, da je to seveda en od ključnih argumentov tudi za to lokacijo. Tudi lokacija Portoval ima zelo dober energetski potencial, ker je tukaj bližina reke Krke in je možno izkoristiti to toploto in energijo tudi za ogrevanje tega bazena. Hvala lepa. Gospod Kobe, morda. Tudi o mladih se veliko govori v občini. Morda še vsak, če pove, kako boste pa spodbujali mlade. Mladina tukaj pogreša recimo mladinski center, več dejavnosti, da bi mladi, se pravi, dobili svojo priložnost, svojo možnost. Gospod Kobe. Ja, mladinski center in prostori za druženje in delovanje mladih so seveda že na tapeti skozi več mandatov. Kaj resnega se ni zgodilo ne v predhodnih, ne v tem mandatu. Zagotovo pa bo mladim treba posvetiti pozornost ravno za izgradnjo teh prostorov oziroma zagotoviti prostorov za delovanje mladih. Mladi, kako? Mladi, ja, zdaj lokacije seveda še niso doročene. Določiti lokacijo z nekim prostorskim aktom in seveda potem iti v samo realizacijo. Gospod Mogič?
Ja, tudi jaz mislim, da najprej mi je treba zagotoviti neko ustrezno infrastrukturo. Ne bi jih separirala, to pomeni, da bi jih združila tudi z drugimi različnimi skupinami, starostnimi. Eno od potencialnih lokacij je gotovo Narodni dom. Ta prenova bi omogočila druženje oziroma uporabo večjim uporabnikom, tako starejšim, mladim, kulturnim delavcem in tako naprej. In vidim tle velik potencial. Prav v središču mesta, to bi bil pa tudi ukrep za samo oživljanje mestnega središča. Gospod Macedoni, je primeren prostor, Sokolski dom, kje vi vidite možnosti? Torej, trenutno vemo, da smo v fazi, ko se tudi mladina je dobila svoje mesto v organizaciji občinskih javnih zavodov, torej v novem zavodu Novo mesto. Ta ekipa, ki se tam postavlja, je že začela s delom na novem mladinskem centru, ki bo na Loki, v nekdanjem domu športov, ki bo tako dobil prostor, kjer bojo dobile svoj dom te vsebine mladinskih programov. Kot vemo, pa seveda je v Novem mestu tudi neka potreba za klubski prostor, kjer je lahko tudi bolj glasbena produkcija in kulturna produkcija. To lokacijo pa smo že v nakupu novih prostorov, kjer bo verjamem, da v naslednjem letu že zagotovljen in odprt nov mladinski klub tudi v smislu koncertnega prizorišča. Hvala lepa. Še gospa Muhič je že omenjala Sokolski dom, pa vendarle morda, če še vsi trije poveste, kaj načrtujete, kako zagotoviti vsebine po seveda prenovi, ko se bo ta zgodila, katere vsebine dati v ta Narodni dom, ker ne glede na to ima ta Narodni dom tudi je kulturna znamenitost Slovenije, ne samo mesta. Gospod Macedoni. Seveda Narodni dom ima izreden simbolni pomen. Vemo, da je bil to prvi Narodni dom v Sloveniji. Vemo, da so tam se zgodile Sokolska knjižnica, da je tam na koncu povezan ta zgradba z Leonom Štuklom, ki mu letos posvečamo celotno leto. Gre seveda za možnost, da bo tam kar nekaj producentov in ustvarjalcev lahko dobilo svoje prostore v smislu, da tam lahko izvajajo svoje dejavnosti. Zagotoviti bi pa mogli tako dostopnost čim širšemu številu tako društev kot ustvarjalcev. In temu je bil tudi namenjen v preteklosti Narodni dom, torej to je dom meščanov, kjer seveda morajo se vsi čutiti. Zato mislim, da saj pritliče in prvo nadstropje za dvorano morate biti res čim širše odprte javnosti, ne samo posameznemu zavodu, društvu ali komarkoli kot ustvarjalcev. Nekaj prostorov pa bi se lahko seveda namenilo tudi v širšem smislu kot domovanje posameznih skupini. Tukaj jaz vidim možnost, da res naredimo tudi morda kakšen nacionalni kulturni center. Vemo, da Novo mesto ima določena jedra ustvarjalna, recimo na področju filmske umetnosti ali še kje, ki bi lahko tudi morda dobila domovanje v tej zgradbi. Gospod Kobe, vi poleg Narodnega doma omenjate tudi dvorano za recimo opere. Kje bi lahko recimo zagotovili takšno dvorano v Novem mestu in s katerim denarjem, kako bi to plačali? Narodni dom tako lokacijsko kot dimenzijsko ne ustreza kljub temu, da bi bil prenovljen za zahtevne odrske predstave. Tako da je moja ideja oziroma tudi program, da bi posodobili in prilagodili veliko dvorano v kulturnem centru Janeza Trdina, kjer je to možnost. Seveda ta dvorana potrebuje tudi dodatne prenove v smislu same zvočne obdelave akustike in seveda tehnično dodelavo tako odra kot neko ostale tehnike. Predvsem pa gre tle za prostorski problem, ker taka dvorana za zahtevne preditve seveda nujno potrebuje tudi premični odr. A kaj pa Narodni dom vsebine? Narodni dom vsebine, ključno je, da Narodni dom živi. Zdaj vsebin je seveda v Novem mestu dovolj, je kultura, so mladi in tako naprej, ampak ključno po mojem mnenju je, da Narodni dom se prenovi in da živi, da je poln in potem bo živel. Sama vsebina, ali je to eno društvo ali drugo, notri ni po mojem mnenju ni tako pomembno. Gospa Muhič? Sigurno je treba najprej Narodni dom nekako programsko, vsebinsko opremiti.
Bili so že neki zametki teh programov narejeni, ampak niso bili sprejeti na občinskem svetu, tako da se jim je treba nadaljevati in tudi posodobiti glede na trenutne razmere. Ko bojo te programske vsebine določene, se lahko lotimo šele prenove Narodnega doma, ker bomo vedeli, za kakšne vsebine sploh prenavljati in kakšne prostore zagotavljati. Je pa res, da bo to kar velika investicija. Tudi ta objekt je pod kulturno dediščino in glede na to, da je spomenik državnega pomena, mislim, da bomo mogli tle nekako pridobiti tudi sredstva države in se morda tudi javljati na kakšne evropske razpise, da bomo finančno zaprli to konstrukcijo. Hvala lepa. Zdaj se že bližamo k koncu oddaje, tako da bo čas za navskrižna vprašanja. Kandidati so pred začetkom oddaje izžrebali, komu bodo zastavili to navskrižno vprašanje. Tako da kar prosim, gospa Muhič, gospodu Kobetu. Jože je bil v preteklem mandatu, pa tudi še v začetku tega, vodja enega večjih projektov, to so hidravlične izboljšave kanalizacijskih sistemov. Ta projekt je bil tudi nagrajen. Pa bi ga vprašala, glede na zdajšnje črpanje sredstev, kako to ocenjuje kot vodja projekta evropskega? Gospod Kove. Ja, vodenje takega projekta je kar zahtevna naloga. Seveda mora biti voden po predpisih, po FIDIK-u, po pravilih FIDIK. In seveda, če je vodeno vse po pravilih, seveda tudi ni potem problem samega črpanja. Zdaj, mi smo bili pri tem projektu uspešni, smo počrpali. Zdaj, jaz sem že stekla. Se lahko dokončate misel. Seveda, apeliram, da tudi pri ostalih projektih se držimo striktno tega. V bistvu, ključno je, da je projekt voden po predpisih, ki so določeni in potem ni težav pri črpanju sredstva. Hvala lepa. Gospod Kobe, vi pa vprašanje zastavljate gospodu Macedoniju. Ja, jaz bi tudi nekaj v zvezi z evropskimi sredstvi in sicer razvoj občine je seveda predvsem odvisen od tujih verov, ker to, kar občina dobi iz primerne porabe, je zgolj za zagotavljanje osnovnih nalog občine. Zdaj smo pa v tem času pred volitvami videli različne informacije o pridobivanju sredstev in sicer je bilo na Siolu objavljena informacija, da je občina v obdobju 2015 do 2017 počrpala le 7 milijonov evropskih sredstev, kar je nekako uvršča v občine z najmanj počrpanimi sredstvi. Hkrati iz zaključnih računov nekako videti, da smo počrpali okoli 10 milijonov teh sredstev. V glasilu Novo mesto pa je objavljen podatek, da smo počrpali kar 55 milijonov, čez 55 milijonov sredstev, od tega 28 iz Evrope, 24 iz države, ter preostalo iz EBRD-ja in drugih finančnih skladov. Pa sprašujem gospoda Gregorja Macedonija, kako lahko utemelji to skoraj petkratno razliko med tem, kar so uradni podatki oziroma objave in tem, kar je tudi objavljeno v glasilu Novo mesto. Najlepša hvala za tole vprašanje. Seveda zelo pomembno je, kako poslušamo oziroma beremo. Torej, prej bilo citirano črpanje evropskih sredstev. Tam smo seveda v letih od 2015 do 2017 dokaj poprečni, ker črpanje je vedno za zamikom leta do dveh, torej govorimo o tem, koliko je bilo sredstev pridobljenih v letih pred mojim mandatom. Krati pa mi smo objavili podatek o pridobljenih sredstvih. Pridobljena sredstva, torej 55 milijonov je podpisanih sredstev iz Evrope, države in drugih verov v teh zadnjih štirih letih.
Del tega je seveda počrpan, del je v črpanju in del se bo počrpal v prihodnjih letih. Hvala lepa. Torej, gospod Mazzadoni, vi pa vprašanje zastavljate gospe Muhič. Zbi pa gospod Muhič, glede na to, da je nekoliko skepso prej izrazila do projekta arheološkega parka Situla, kaj bi bil pa njen osrednji investicijski projekt na področju turizma v štirih letih, naslednjih štirih letih? Vse je pripravljeno za tematsko pot gradišče v Marofu, tako da sigurno bo to prioritetni projekt. Nadaljevanje pa je naprej razvijanje samega arheološkega parka Marof. Hvala lepa. Torej, soočenje nocojšnje je končano. Hvala lepa vsem trem seveda za obisk v studiju in veliko uspeha tudi 18. novembra. Hvala. Hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa želimo prijeten večer.